Zaradi gozdnih požarov je bilo v Franciji v preteklih dneh evakuiranih več tisoč turistov. Med njimi so bili tudi dopustniki, ki so počitnice preživljali v enem od kampov na jugu države, kjer je zagorelo v noči na ponedeljek. Požar, ki se je zaradi močnih vetrov pričel širiti, so gasilci sicer uspeli omejiti. Novica o požaru se je hitro širila od ust do ust. Zato smo šli nazaj, da bi preverili, kaj se dogaja. Komaj smo se vrnili, ko je ljudi zagrabila panika. Toda na srečo so prišli varnostniki, ki so opravili svoje delo ter pomagali, da je bila evakuacija čim bolj preprosta in hitra. Kot so pojasnili predstavniki občine, ki se nahaja v bližini meje s Španijo, je najprej zagorelo na bregu ribnika na obrobju počitniškega kampa. Ogenj pa je nato zajel Trstje in se razširil vse do mobilnih hišk. Mislim, da je bila veriga solidarnosti, da bi pomagali 3000 ljudem, ki jih je sredi noči prizadel ta požar, učinkovita. Danes zjutraj lahko vidimo, da je škoda zelo majhna, saj je ogenj delno uničil 6 mobilnih hišk, ena hiška pa je povsem zgorela. Med evakuacijo so bile 3 ali 4 osebe lažje poškodovane. Zaradi te relativno majhne škode smo občutili olajšanje. Požar je minuli konec tedna medtem izbruhnil tudi v bližini mesta Montpellier, kjer je bilo uničenih okoli 350 hektarov gozdov. Čeprav je bil ogenj omejen, je bilo zaradi nevarnosti ponovnega vžiga tudi v ponedeljek mobiliziranih več 100 gasilcev. Francoske oblasti ob tem opozarjajo, da je požarna ogroženost trenutno precej visoka. To je dobra priložnost, da se spomnimo, da 90% požarov izbruhne zaradi ljudi. Obstaja nekaj preprostih nasvetov za zmanjšanje tveganja. Ne prižigajte električnih naprav v bližini gozdnatega območja, ne prižigajte žara v bližini podrasti in s cigaretnimi ogorki ravnajte na previden način. Vse te dejavnike je treba imeti nenehno v mislih, še posebej pa v takšnih tveganih situacijah. Podatki sicer kažejo, da je letos v Franciji izbruhnilo nekoliko manj požarov kot leto poprej. Po navedbah francoskega notranjega ministrstva je od začetka požarne sezone zagorelo okoli 4000 hektarov površin, medtem ko je bilo lani do sredine avgusta uničenih že 12000 hektarov gozdov.